Dobrodošli v Sladki akademiji. Tole, kar vidite na nožu, ni kri, ali pač. Z njo sem namreč zarezal pošastno zombi pito, jo se ne bom to kresen. Danes bomo pripravili čudovito pito za noč čarovnic, ki bo prestrašila tako vas, kot vse generacije za nami. Torej, zombi pošastna pita, v osnovi noter bomo dali borovnice, v zuni pa fino, krhko testo. Pridite tole pogledat. Čudovito krhko testo je ovito okoli slastnega borovničevega nadeva. Pri tem receptu je res pomembno, da uporabimo gozdne borovnice. V Lidlu jih boste najdeli pod bio znamko, bio gozdne borovnice. To so ne te mehne, ne tiste ameriške te velike. Naše so najboljše. Nemo košpet tola. No, pa se lotimo priprave. V skledo mešalnika stresemo moko, sol ter vaniljev sladkor. Dodamo še na kocke narezano hladno maslo in pa en rumenjak. Pričnemo mešati, nato pa med mešanjem vlijemo še nekaj malega, čim bolj hladne vode. Ko se vse to poveže, je testo pripravljeno. Testo zdaj razdelimo na približno dve polovici, ne bi ga bilo tam okoli 750 gramov, jaz sem ga dobil 740. To malce zavisi od velikosti vašega rumenjaka. Skratka, malce več kot polovico bomo potrebovali za spoden del pite, malce manj kot polovico pa za zgornjo dekoracijo za naše zombije, strašne zombije. Oboje zavijemo ločeno v živilsko folijo in postavimo na hladno za 15 do minuto pa ure. Testo zdaj prestavimo na hladno za nekaj časa, nato pa ga na rahlo pomokani površini razvaljamo. Najprej razvaljamo polovico, ki bo oblikovala osnovo pite, torej spodnji del pite. Testo razvaljamo na debelino približno 5 mm. Proti koncu valjanja se jaz pomagam tako, da ga pokrijem s papirjem za peko, ker ga bom potem tudi s tem lažje prestavil tjela gor. Pekač, v katerega bomo dali to testo, ima premer 25 cm, pa približno 4 cm višine. Zdaj pa dajmo to prestaviti noter. Testo zdaj previdno prestavimo s pomočjo papirja za peko v pekač za pite, tale ima premera 25 cm. Odstranimo papir za peko in nadaljujemo. Ob robovih moramo dno testa malce pritisniti dol, da bo čim bolj pravi rob in pa na to še odrežemo odvečno testo, lahko z nožem ali pa kar takole z valjarjem. Testo sem prestavil v zamrzovalnik, med tem bom pa pripravil še borovničev nadev, ki bo odlična podlaga za tako fino zombi, strašljivo in res grozno noč čarovnic, obarvano pito in zdaj bom nekako govoriti in stresati te borovnice. Na skledo, 650 jih rabimo. Ko imamo vse naše zamrznjene borovnice v skledi, vzamemo sladkor, ga vsujemo v skledo skupaj s škrobom, nato dodamo začimbe, kardamom, cimet in ingver, limonino lupinico, malce limoninega soka še prilijemo ter pa na koncu primešamo še vaniljo. Vse to dobro premešamo, da se škrob in sladkor ter začimbe vse enakomerno razporedi. Borovnice stresemo čez osnovo za pito. Zdaj, ko smo dal noter borovnice, gre spet v hladilnik, pa zakaj vam težim s tem hladilnikom, a ne? Krhko testo se res najlepše speče, kadar ga damo v pečico fino ohlajenega. In mi bomo zdaj razvaljali še naše zombi trakove, tako da še enkrat v hladilnik. Pa nabiramo korake. Medtem, ko imamo vse skupaj na hladnem, razvaljamo drugo polovico testa in ga narežemo takole na trakove. Razvaljati moramo pa toliko široko, da bomo lahko pokrili celotno pito. Z ostanki testa iz dveh delov naredimo nekakšne oči. Jih takole postavimo na borovnice, nato pa pričnemo z zlaganjem trakov. Tukaj zadeva postane kreativna in zabavna, lahko si naredite čisto svojo obliko zombi pite. Še en strašen nasmešek naredimo in vse skupaj zaključimo. Čisto na koncu pa ostanke testa uporabimo še za mehne trikotnike, ki bodo nekakšni zobje za naše zombije.
ko je naš zombi oblikovan in ste z njim strašno zadovoljni, vzamemo to lepito in, kar moramo zdaj narediti, je, da stisnemo tele robove testa, ki smo ga dali povrh, tako da se fino prime z spodnjo osnovo, tole odrežemo stran, potem pa premažemo z jajcem in v pečico. Takole dobro pritisnemo robove testa, da se primejo skupaj in odrežemo odvečne dele. Z razžvrkljanim jajcem premažemo celoten zgornji del pite, nato pa še na koncu vzamemo sladkor in z njim posujemo čez. Govorim bom. Torej govorim zdaj. Ta trenutek govorim. Pito zdaj prestavimo v ogreto pečico 220 stopinj za 25 minut. Pa dejte jo mogoče kar na cel pladen, spodaj, če bo kje borovnice dol kaplale. Pa mi bote ful hvaležni, ko ne bo treba pucati. Torej, 220 stopinj, 25 minut. Znižamo na 180 stopinj in še približno 40 minut. Te pite sadjem se res dolgo pečejo, ampak bo dobro. Zombi pita je pripravljena. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in dober tek.